Poslanci razpravljajo o interpelaciji zoper ministra za notranje zadeve Vinka Gorenaka. V uvodu je vodja poslanske skupine Pozitivne Slovenije, ki je tudi vložila interpelacijo, Jani Möderndorfer, izrazil prepričanje, da je Gorenak mešetaril s podpisi za pobudo za referendum o zakonu o slabi banki, da bi onemogočil referendum. V ponedeljek je sicer protikorupcijska komisija sporočila, da ni mogoče z gotovostjo ugotoviti, kje so bili listi izgubljeni oziroma odtujeni. A hkrati ocenjuje, da sta minister in notranje ministrstvo ravnala v nasprotju s pričakovano integriteto, ko sta obvestilo o manjkajočih podpisih v državni zbor posredovala tik pred iztekom roka. Interpelacija torej temelji na zavlačevanju, ampak opozarjam vas, da je od mojega podpisa 29.12. do dostave v državni zbor 30. minilo 25, odnosno 26 ur. To drži. Drži pa tudi to, da je od državnega zbora do nas potovalo 39, odnosno 40 ur. Tak čas je minil, da smo mi sprejeli. Vi meni očitate 25 ur, državnem zboru ne, ker vam to ustreza. Jaz pa ne očitam nobenim. Mariborski protestniki so županu Francu Kanglerju in svetnikom na petkovi 4. vstaji postavili ultimat. Odstopiti morajo najpozneje do četrtka do 15. ure. Doslej njihovim zahtevam niso ugodili. Kangler zahteve ne želi komentirati. Pred petkovo vstajo so se z manifestom oglasili mariborski intelektualci, združeni v skupino Skupaj za Maribor. Skupina Mi smo Maribor pa za petek 21. decembra napoveduje že 5. mariborsko vstajo, katere značaj bo, kot pravijo, odvisen predvsem od dejanj svetnikov in župana. Stopnja registrirane brezposelnosti v Sloveniji se je oktobra v primerjavi s septembrom zvišala za 0,6 odstotne točke na 12,1 odstotka. Število delovno aktivnih oseb se je v 10. mesecu na mesečni ravni znižalo za okoli 1200. Brezposelnost se je najbolj povečala v Koroški in Zasavski regiji, a je še vedno nižja, kot je bila ob začetku leta. Januarja je bila namreč 12,5 odstotna. Potem, ko je skupina Gorenje v prvih 9 mesecih izkazala 6,4 milijona evrov izgube, bo konec leta po ocenah vendarle končala z dobičkom v višini 100 tisoč evrov. Dejanski rezultat bo sicer odvisen od prodaje v decembru, dezinvestiranja in razpleta nekaterih tveganj. Za leto 2013 je načrtovan dobiček v višini 4,2 milijona evrov. Telekom Slovenije bo s 1. januarjem spremenil način obračunavanja mesečne naročnine za klasično in mobilno telefonijo. Po novem se bo mesečna naročnina za mobilne in fiksne storitve zaračunala za nazaj, torej enako kot za opravljene storitve in naročnino za storitve SIOL. Zato bodo zneski na januarskih položnicah nižji. Zjutraj se je v Razvanju zgodila prometna nesreča, v kateri je umrl voznik osebnega vozila. Voznik je namreč po cesti namesto v ovinek zapeljal naravnost in se zaletel v drevo. Vpleteno ni bilo nobeno drugo vozilo. Po neuradnih podatkih se nesreča tudi ni zgodila zaradi prevelike hitrosti. Vzrok bodo tako skušali ugotoviti z obdukcijo umrlega voznika. Precej jasno bo le na Štajerskem in v Prekmurju bo občasno zmerno oblačno. Po nižinah bo dopoldne megla, ki se ponekod lahko zadrži večji del dneva. Temperature bodo sprva od -2 do 4 stopinje Celzija, čez dan od 1 do 6. V četrtek bo precej jasno, po nižinah se bo zadrževala megla. V petek bo pretežno oblačno, občasno bodo padavine, po nižinah deloma dež, deloma sneg. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Poslanec Ivan Vogrin je danes prišel na Lenarško sodišče, preiskuje ga tudi protikorupcijska komisija. V mariborskih zaporih je zaradi ponovitve nevarnosti dejanja še vedno 25 protestnikov. Janez Karlin, 90 let legende mariborskega kulturnega podija. Bodite z nami ob 18.